Neki pesmi, ki so bile inspirirane s trenutki na različnih koncih sveta. Roža, ki se usipa in na smrt grabi za steblo, postane nestrpna. Seme je za njo pripravljena zemlja. Za njeno zbledelo lepota počuti se kot Audrey Hepburn. Ni odrešitve, kajti obzorje večnosti je vselej kazen za tisto, kar biva v času, je ponižanje biti. Slišiš metlo budističnega učenca v Čingdujevskem templju? Pomjetal je prah z onstran od tam, kjer je v praznino vdiral smrad za stropljeno življenje. Soža Hollywood, obritoglava oranža, kitajska naftna industrija in najni prepleteni prsti razumeli stopnjevanje resnice. Premalo sem pisal o domu. V Bangkoku sva gledala otroke, ki mi je usoda namenila kvadratni meter pločnika in otožne oči, globje od Marijanskega jarka. Mesto je dišalo po mrtvih algah in po zlačenih kupolah. Smejala si se z utrujenimi podplati. Takrat nisem slutil, da bom bolj kot Boga pogrešal Daneta Zajca. V zimskem popodnevu je bil veter hitrejši od valov. V tem je bistvo igre, v lenobnem odzivanju vode, v njeni mehki volji, da je razpršila svetlobo in sva je zato videla in razumela z istimi očmi. Pomislil sem na drugo igro. V zamrzlem času so si nasproti stala oluščena rdeča vrata Dunajskega študentskega kluba, od nikotina urumenela fotografija mladega Leha Valense in okrušene skodelice polne čipsa. Mesta še nisva poznala, a v kratkem novembrskem jutru, na tržnici natrpani s pomanjševalnicami in obkroženi sanjami fen desekla, s konci mnogih stoletij in zgodb brez konca, senca katedrale, na griču je bila dolga kot klun Concorda, si rekla, da je od vsega zdaj najlepše. In res, nihče se ni trudil ničesar prodati, moralske redkvice so se rubinasto svetile, bila si iskra na maminem kolenu, umiral sem v nenopisanem romanu, če ni neznosno lahko zbivanja, če to ni neznosno lahko zbivanja, je življenje le znosna zateženost. Sedela sva v skoraj praznem lokalu na vogalu zahodne 14. ulice in 9. avenije, kjer Greenwich prihaja v Chelsea. V tistem trenutku ni bilo razen prijazne tišine in krvavo rdečega neba nad reko Hudson, nobene mistike, nič izjemnega, recimo božjega dotika na koži, vzdražene duše, ki jo izplune čas, prasketanja statične elektrike, napovedajoče bližino razodetja. Ničesar veličastnega, le topu domač občutek, da se malo bolj poznava, ker je mesto tako strašljivo veliko in zahteva od življenja popolno improvizacijo. V pesmih Lastnem prelomu vrstic, kjer animalija čustvo postaja izjemno stanje sveta, so nakopljani letni časi kot rosa na cenobrastih pestičih lilij. Tu dihtijo kakor spol, še odprt po ljubljenju, razliti spomin, posmeh pregreti zemlji in kričanju farmacevtskih oglasov, same in odsotne, sestre Cipres na strmem pobočju Gardoneja, ki so že zdavnaj priglasile kič Danuncievega Il Vittoriale, čeprav nimajo, tako kot futurizem zmagoslavja, nobene prihodnosti. V berlinskem kinu gledava Anglijev film o strasti in izdajstvu. V zadnjem kadru ostane za ljubeznijo, krpenenjem, žrtvovanjem in otvarali nekaj gub na beli rjuhi. Vzhodnjaški smisel za minimalizem biti
pomislim z nasmehom, diham lepoto posrovelega sveta. Ko sedivo v podzemlji, me vprašaš, zakaj so stari ljudje na pogled tako nezanimivi, če v sebi skrivajo dolge, razborljive zgodbe. Gledava starko, ki se bori s pancem, na njenem čelu so enake gube kot v Angovem filmu, namesto breskovega cveta, naj jo z ekrana gleda obraz najstnice, pogrešane od 11. avgusta. Hvala lepa. Bravo, čestitke.